Novi epizodi podcasta, moj podcast, moj klub, podcasta nogometnega kluba Celje. Imamo čast, da gostimo nekdanjega trenerja Celja, tudi zaradi tega je tukaj danes v naši družbi, pa zagotovo je treba omeniti seveda nekdanjega selektorja, trenerja Beograjske Crvene zvezde, Domžal, Rige, izkušnje iz Kitajske, Belgije in še kaj se bo našlo vmes. Slaviša Stojanović, pozdravljeni v Celju. Dobar dan, pozdrav sem. Kar nekaj časa je minilo od vašega zadnjega trenerskega angažmaja, letos, če se ne motim, 3 leta. Povsem za začetek, kaj ste počeli v zadnjih 3 letih, vemo na zadnje tisti, bom rekel, angažma oziroma zadolžitev v vlogi strokovnjaka v Domžalah. Ja, malce manj kot 3 leta oziroma kar dost manj 2 leti pa pol, tako, če sem čist natančen. Zadnji angažma v Bolgariji, ker je bila pač ena neprijetna zgodba ob koncu z bolnico in korono in z vsem tem, sem si vzel pač kar nekaj časa, da sem se stabiliziral zdravstveno in da nisem več toliko furiozen in da ne pozabljam več na osnovne življenjske stvari, kot so zdravje in tako naprej. Tako da sem si v tem času super opomogel in se postavil zopet na noge. V lanski sezoni sem bil pač del nekega širšega štaba v Domžalah oziroma svetovalc predsednika. To smo končali že maja. Sem to pozicijo zapustil in se veselim novih izzivov. Vmes sem tudi delal za klube in reprezentance neke določene stvari, taktične, kar se tiče standardnih situacij in podobnih nekih analiz, tudi soudeleženec zunanji svetovnega prvenstva. Zdaj pripravljam tudi za 2 ruske ekipi dodatne neke analize na tem področju, pripravljam tudi za predstoječe evropsko prvenstvo, tudi kar nekaj dela, sicer ne konkretno na igrišču, ampak za linijo, tako. Oziroma doma. Omenjali ste zdravje oziroma to, da ste se morali pomakniti korak nazaj. Prav zdravje pa je bilo tisto, ki vas je v bistvu poneslo v trenerske vode, vsaj kar se prezgodnjega konca igralske karijere tiče. Pa me zanima, kako težka je ta odločitev oziroma kako težko nogometaš sprejme to odločitev, da je konec, da enostavno je preveč teh poškodb. Ni enostavno. Do zadnjega trenutka upaš, da boš nekaj naredil, da boš šel ven, da boš imel velik klub, da boš od tega lahko živel, da boš dosegel neke cilje, osvajal prvenstva, bil član nekih reprezentanc in tako naprej in tako dalje. Ampak včasih je treba se sprijazniti z trenutkom oziroma z realnostjo in sprejeti odločitev. Jaz sem pač v tistem trenutku res imel preveč poškodb, 3-krat sem spahnil ramo, zlomil sem levo stopalo, zlomil sem desno roko. Nisem trebal veliko časa, da sam pri sebi dojamam, da če bom vse to šel reševati, da bom hitro šel čez 30 let, sem se pač odločil, da je čas, da se diplomiraj na fakulteti in da se pač odpre življenje v neki drugi smeri. Ste že proti koncu, ko ste prišli do te odločitve, ste že vedeli, da oziroma ste si želeli zapluti v trenerske vode? Ne, če sem čisto iskren, ne. To sem imel nek rezervni plan, se pravi, sem diplomiral na fakulteti, normalno sem profesor športne izgoje in zraven še diplomirani trener, ampak nisem imel želje, da jaz to takoj vstopam v te trenerske vode. To se je zgodilo zelo na hitar in čez noč, dejansko čez noč. Pred tem sem bil trener igralec na nekaterih tekmah Slovan, Set Velče, takrat, ki je bilo to neko združenje 2 klubov. Pa mi je kar šlo kar dobro, no, pa je mogoče nekdo začel razmišljati v tej neki smeri, ampak čist slučajno me Filip Mendes poklical enkrat na trening, rekel, priti v četrtek v Slovan. Sem prišel, nisem vedel sploh, kaj je. Me je pripeljal na igrišče in je rekel, lej, ti si zdaj trener tele ekipe. Brez besed sem bil. Enostavno nisem vedel sploh, kaj se dogaja. Ne, ti boš zdaj tole vzel, v soboto grevo na tekmo in
To je zdaj tvoja ekipa, to je bila pa ekipa, v kateri je bil Samir Handanović, Zlatan Ljubljanki, če še neki igralcev, ki so potem kar pustili lep pečat v slovenskem nogometu. Ja, Samirjem ste potem sodelovali tudi v Domžalah, ampak preden v Domžal še prideva, po Slovanu je bila potem tista naslednja stopnica Ivančna Gorica oziroma Livar takrat. Četrto mesto takrat v drugi ligi in potem kar zanimivo na ključ je Domžale, verjetno zgodovinsko slaba sezona, izpad iz prve lige, mislim 15-16 točk, res slabo, ampak potem ste imeli takrat, ko ste z Livarjem naredili v bistvu kar dober rezultat, tisto četrto mesto, spoštljiv rezultat, vseeno željo že takrat, da bi preskočili še eno stopničko in šli direktno v prvo ligo. Ali so bile Domžale tudi zaradi svojega renomeja prvoligaškega tako zanimiva destinacija? Moram biti iskren in reči, da ni bila odločitev čist lahka. Mi smo eno dobro atmosfero v Ivančni Gorici. Praktično do zadnjih dveh, treh tekem, do konca smo se borili za celo za prvaka in za stop v prvo ligo. V tistem trenutku so v klubskih prostorih odločili, da mogoče ni čas še za to iz finančnih in ne vem katerih drugih vzrokov. Dobro se je delal, dobro ekipo sem imel in potem pride ponudba Domžal. Normalno, prvoligaš, bivši, samo vprašanje časa, je bilo, kdaj se bo vrnil nazaj. Moj bivši soigralec, prijatelj iz otroštva, Nenad Protega, je postal direktor tam, me je povabil k sodelovanju, praktično smo bili zmenjeni v enem popodnevu. Sedaj, ko sami imate to izkušnjo, da morda kakšen klub iz druge lige, tudi zaradi omenili ste finančni razlogi, mogoče tudi organizacijsko niso pripravljeni na ta skok iz druge v prvo ligo, vem, da ko sem sam začel spremljati nogomet oziroma slovenski nogomet bolj podrobno, se je to kar nekajkrat zgodilo tudi Dobu. Kakšen je vaš pogled na to, da so klubi v drugi ligi, ki morda sploh nimajo nekih resnih športnih ciljev oziroma mogoče tega tudi niso sposobni nadgraditi? Moj pogled je tak, da ne vem sploh, zakaj se sploh spuščajo v tako velik projekt, da si nekje do pet tekem do konca čist konkurenčen in potem nekrat kar več nisi konkurenčen oziroma nima sploh želje, da greš naprej. Potem to nekak filozofijo imaš na začetku sezone, malo obrneš zgodbo, mogoče z večjim številom mladih igralcev in ne vem kako, ampak da udeleženci tega procesa, ne, se pravi trenerji, asistenti, igralci, oni si želijo biti prvi in je še stopnico več. In potem se nekaj premakne, en razcep se naredi in ti se zdaj moraš postaviti v gard nazaj in počakati neko drugo priložnost. Tako da mislim, da bi bilo dosti bolj iskreno in korektno od teh klubov, ne da to rečejo na koncu, ampak da na začetku, že na začetku, da se ve, če pridemo v moment, da gremo naprej, pač se to ne bo zgodilo. Ne? Kako sploh kot športnik, trener, oziroma kako kot trener stopiš pred ekipo in rečeš, cilji vodstva so se spremenili, ne vem, si v situaciji, da napadaš prvo ligo in potem vodstvo reče, nismo na to pripravljeni. Težko kot trener to rečeš, to se potrudiš, da pač tist, ki je sprejel to odločitev, tudi pride in to pove. Potem so prišle Domžale, takoj v prvi sezoni nazaj vrnitev v prvo ligo. Tista prva sezona je bila še recimo z rezultatskega vidika kot neka gradnja naprej, omenili ste, veliko je bilo mladih igralcev, na to pa tista že druga sezona v prvi ligi oziroma vaša tretja že rezultatsko je nakazovala, kam se bo zgodba zapeljala. Kdaj ste vi sami začutili, da bo ta domžalski projekt tako uspešen, kot je na koncu bil? Ja, mi smo dejansko, bil je plan v mojem prehodu, da se v dveh letih pride nazaj v prvo ligo. Mi smo tako v prvem letu prišli nazaj, če se namotam z nekim rekordom takrat druge lige, točkovnim. Potem v prvi sezoni smo dejansko ponovili največji uspeh Domžal v zgodovini. Tako da ne vem, sedmo ali osmo mesto. Osmo, mislim, da tam. Tako nekje. Da je potem v tretji sezoni to bilo že drugo mesto in uvrstitev v pokalu UEFA. In takrat smo potem mi začeli malo sanjati večje cilje, kakor samo uvrstitev v Evropo oziroma
Takrat smo se odločili, mogoče pa čas, da se vsi skupaj angažiramo z vodstvom kluba in v menedžmentskem smislu in finančnem smislu vložimo toliko, da smo lahko konkurenčni tudi za naslov državnega prvaka. In potem v tisti četrti sezoni je že bilo zelo blizu temu rezultatsko, potem se je znova na koncu sezone nekoliko zalomilo, ampak tisti najuspešnejši sta bili potem peta in šesta sezona. Šest sezon je v novodobnem nogometu luksus, ki si ga praktično trenerji ne morejo več zamisliti. Tudi sami ste večkrat omenili, da bi bilo potrebno v slovenskem prostoru, pa morda tudi, če to razširiva na splošno nogometu, da trenerji nimajo več tega časa, da zgradijo. Sami ste v peti sezoni, v četrti sezoni potem prišli do evropskih mest, peta, šesta, dvojna, mislim, zaporedna krona. Kako sedaj vi gledate na ta v bistvu čas, ki vam je bil dan za upanje in seveda kako sedaj gledate na to, da takšnega luksuza, če temu tako rečeva, trenerji nimajo več? Ja, jaz sem dejansko imel zaupanje, ampak je pa tu druga resnica, da smo vsako sezono bili boljši in boljši. Se pravi, vsako sezono si premaknil svojo letico više in više in više, rezultatsko si bil boljši, igralsko si bil boljši, več si ustvaril novih reprezentantov, novih igralcev, prodaja igralcev je kar naenkrat zacvetela, kar je bilo v dožalskem nekem okolju in bazenu praktično nemogoče. Začel so prihajati veliki klubi v Domžale, Stuttgart, Dinamo Zagreb in tako naprej, Hapoel Tel Aviv. Tako da se kar naenkrat to odpiralo. Zaupanje sem imel, ampak rezultat je naredil to zaupanje. Se pravi, če ne bilo rezultata, mogoče tudi toliko veliko zaupanje ne bi bilo. Ampak dejansko je, da sem imel eno mirno okolje s predsednikom in tudi športnim direktorjem, ki dejansko ni bilo nekega pretiranega pritiska tudi v trenutkih, ko ni šlo tako najbolje. V tej četrti sezoni je bilo zanimivo. Mi smo bili prvaki po jesenskem delu, potem smo pa na zimo bili primorani ali pa klub se je odločil, da proda, ker dva, tri markantne igralce, šel je Raković, šel je Dalibor Stojanović v Real Sociedad, zavrali šel Brambergen. To so kar veliki zalogaji, da lahko ti v pol leta še vedno držiš isto konkurenco, takrat smo se z Gorico kar kosali in v zadnjem kolu se je pač odločil naslov državnega prvaka. V naslednjih dveh sezonah se pa pač to naredil zelo zelo uspešno in tudi kar z veliko razliko. Sigurno je dobrodošlo, da imajo vsi trenerji malo večje zaupanje, kot ga imajo. Sigurno je dobrodošlo, da trenerji iz domače neke regije imajo večje zaupanje, ker ponavadi ga oni imajo najmanj, oziroma ga imamo najmanj. Tujcu se tolerira kar nekih stvari, od rezultatskih do nekih izjav do ne vem če so vse, imajo večji bazen oproščanja in tako naprej, medtem ko našim trenerjem ni lih tako pisano in se hitro odločajo za menjave in turbulence. Treba imeti več zaupanja, ker rezultacije ne dela z danes na jutri, rezultacije ne dela tako enostavno, kot kar si marsikdo misli. Imam eno prispodobo, ki dosti tudi rečem, že eno osnovna naravna stvar je, če hočeš imeti otroka, moš počakati 9 mesecev, pa potem ta otrok se rodi, pa dokar shod, raba še eno leto, vmes še pade dvakrat, trikrat na glavo, se potolči in tako naprej in tako dalje. Tako da to je čist en naravni proces, ki ga marsikdo ne razume. Večkrat ste že omenjali tudi v ostalih intervjujih, da so slovenski nogometni trenerji premalo cenjeni, morda prav v Sloveniji. Imamo v tujini številne trenerje, tudi sami ste bili eden izmed njih, ki so dokazali, česa je Slovenija, ne glede na svojo, bom rekel, majhnost po številu prebivalcev, sposobna. Zakaj mislite, da so prav v Sloveniji najmanj cenjeni, oziroma da je tukaj najmanj potrpljenja? Zaradi tega, ker se v principu prvo ne spoštujemo med sabo, tudi mediji niso lihke pretirano naklonjeni, kar se tega tiče, ampak to je ključno, spoštovanje naše stroke je zelo nizko.
Imel sem srečo in sem 15 let deloval v tujini, vem koliko trenerjev v kakšnih regijah tujcev lahko nastopi. Že sam, če se obrnemo tukaj okoli nas, bo videl, da v Avstriji zelo redko, kjer ni Nemca ali Avstrijca tam nastopa. Na Hrvaškem trenutno, pogledajte, koliko je tujcev trenerjev, v Srbiji prav tako mogoče eden ali dva, v Bolgariji skoraj podobna zgodba, v Italiji isto. Se pravi, samo pri nas je možno, da je od 10 klubov v nekem danem trenutku 5 tujih trenerjev. Doskrat sem tudi javno povedal, zakaj potem izobražujete slovenske trenere, zakaj oni plačajo licence, kotizacije, izobraževanja, čakajo na priložnost, ki jo potem enostavno ne dobijo. Pri nas jo pa dobijo tudi treneri dejansko brez izkušenj, trenerskih izkušenj. Pustimo mi, lahko govorimo o igralskih kvalitetah, o igralskih veličinah, o igralskih nekih karijerah. To je ena zgodba, ena plat nogometa. Druga je trenerska. Nešteto je trenerjev, ki so dobili priložnost v najboljših slovenskih klubih kot prvi ali drugi klub v njihovih karijerah. Za mene je to nesprejemljivo, nelogično, neargumentirano. Tisti, ki jih pač zaposlijo, oni najbrž ve, zakaj to počnejo. Meni so te stvari dejansko ne razumljajo. Se vam zdi tudi, da morda slovenski treneri drug na drugega gledajo preveč kot na konkurenco in da je premalo od nekega sodelovanja v smislu, ne vem, zamislim si arabski svet, kjer so potem, ko je, ne vem, prišel prvi hrvaški trener, prvi srbski trener, je potem odpiral vrata naprej. Zdi se, da je takšnega sodelovanja med slovenskimi treneri veliko premalo. Popolnoma se strinjam. Hermetično se zaprejo, več ali manj vsi, gledajo svojo zgodbo, ne želijo odprt možnosti, ne želijo puščati vrata odprta še za nekoga, ne predlagajo, skoraj da ne. Zgodijo se tudi primeri normalno, ampak v večini primerov tega ni. Jaz povsod, kjer sem deloval, sem se potrudil, da pripeljem tudi še kakšne trenere iz Slovenije, da pripeljem igralce. Ni bilo lahko tudi v Zvezdi pripeljati enega asistenta, pa še dva igralca. V Bolgariji tudi tvoje svoje asistente, na Kitajskem. Ampak v nasprotnem primeru vidim zelo malo primerov, ko se odpirajo vrata za naše igralce ali za naše trenerje. Čemu to pripisati? Najbrž nekemu, mogoče nekemu strahu, nekemu egu, nekemu trenutku, da tisti, ki grejo ven, da so samo oni to, in nihče več potem za njem to ni uspel narediti, ampak ni to dober. Pokazali smo, in še vedno dokazujemo, tako, da tudi v tujini lahko funkcioniramo zelo dobro. Na ta način pokažemo svetu ali pa Evropi, da je naša stroka dobra, da je naše razmišljanje na nogometu dobro. Drugače ne moramo. Tukaj imaš pol trenerjev tujcev, ven pa noben ga ne predlaga, kar je še največja ironija vsega, da če nekdo pokliče za mnenje, pa se tudi meni dogajalo to v Sloveniji, da se najdejo ljudje, pa tudi trenerske kolege ali pa kakšni, tudi iz kakšnih inštitucij, klubov, zveze, ki enostavno ne povejo lih najlepših besed, pa so v večini primerov neresnične. Ja, sploh zaradi tega, ker smo videli predvsem v zadnjem času tudi, ne vem, treneri, ki so bili uspešni v Sloveniji, niso potem se klubi kar postavljali v vrsto, da bi jih angažirali, predvsem tuji, ampak če recimo to temo, ki sva jo omenila v smislu cenjeno stroke, razširiva še na kar se igralcev tiče, slovenski ligi je vedno večkrat slišati očitek, da je to poligon za igralce, ki iz okoliških držav, da je slovenskih nogometašev kljub uvedbi tega pravila o 21 let, ki mora začeti tistih dodatnih, ki morajo biti del ekipe. Je Slovenska liga razvojna liga? Kaj je Slovenska liga v vaših očeh? Sigurno v tem trenutku fizionomija Slovenske lige ni ok. Enostavno ni ok. Kar se tujco tiče, ki tukaj igrajo, tudi sam sem tujc tam, kjer delam. Vem, kakšen je to tretma, na kakšen način se,
se tretira nas, oziroma tretirajo tudi igralci. Enostavno, če nekdo v Sloveniji, pardon, malo sem prekinil sam sebe, če pridejo igralci v Slovenijo, potem morajo prinesti neko kvaliteto. Vedno so bili tujci v Sloveniji in vedno bodo, to je popolnoma jasno. Ampak rečemo v 90-ih letih, v začetku 2000-ih, pa potem še v prvem desetletju, so bili v Sloveniji res kvalitetni tujci, ki so res pripomogli k temu. Sedaj pridemo do tega, da je včasih tako, da če kje nimajo minutažo, pa pridejo sem po minutažo, če kam nimajo drugam zajed, pridejo k nam in dobivajo priložnosti kupico je drugoligaških igralcev iz raznih lig, pa tudi celo tretjeligaških igralcev iz različnih lig. Če je to fajn, če je to ok, nisem ravno prepričan, treba puščati igralcem domačim vzgojenim priložnost za dokazovanje in dati priložnost ga iztrpeti, ker hitro ne bo to vse funkcioniralo. In sem trdno prepričan, da igralci, ki niso dobili priložnosti, če bi toliko minutaže imeli, da bi v doglednem momentu pokazali tudi svojo kvaliteto. Kakšno pa je vaše mnenje o novo uvedenem pravilu, da mora tekmo začeti vsaj en igralec, ki je hkrati kandidat za mlado izbrano vrsto Slovenije? Pa pogledajte, to je poskus zveze, da malce to, kar sem zdaj jaz razlagal, da naredi nek poligon, da se tudi vključijo mladi igralci. Ampak tako kot posod, pravila so in pravila se na nek način potem tudi kršijo na razno razne načine, izigrajo se ali pa še kako drugače, ker potem vidimo, kaj se dejansko lahko zgodi in so zvezano rake. Enostavno ne moreš nič narediti. Ampak dokler ni v zavesti funkcionarjem, dokler ni v zavesti trenerjem, medijem, da je to edina pot, potem se bojo izigravala pravila. Se pravi, trenerji pa funkcionarji, tisti, ki vodijo klub, morajo zavestno vedeti, zdaj le bomo v naslednjih 3-4 letih probali iz naše šole vzgojiti in spromovirati in narediti igralce, kajti če vzamemo čist lep primer, tudi v reprezentancah nam na določenih pozicijah pod narekovaj manjkajo igralci, smo deficitarni na nekaterih pozicijah, ki jih tudi v bodočnosti ali pa v klubih ne vidimo. Zapolnjujejo ta ista mesta tujci in kaj? In spet smo na začetku, ne? Spet smo na začetku, tako da treba vzgajati, treba narediti dober plan, treba narediti dobro povezavo med nogometno zvezo in klubi, kaj se od njih pričakuje, na kakšen način treba funkcionirati. Kaj pa vidik trenerjev, na katerega so opozarjali, kar se tega pravila tiče, v smislu, da bo to pravilo pripeljalo do situacije, ko trener ne bo mogel vedno uvrstiti na zelenico najboljših 11? Ja, to je zdaj ironija tega. Ampak bi se dotaknil še ene teme, če že postavljajo pravila za igralce, potem mislim, da je tudi smiselno, da se postavljajo pravila tudi za trenerje. Kdo lahko trenira v slovenski nogometni ligi, kakšen je njegov background, koliko je prispeval v določenih okoljih za svojim znanjem, za svojimi rezultati, za svojo produkcijo igralcev in kompletnega sistema treniranja, kajti tisti, ki smo odzunaj, vemo točno, koliko dokazil in koliko češkašno sito in rešeto moramo je, da pridemo v ožji izbor. Pri nas to je zelo, zelo, zelo lahko in zelo hitro. Če se sedaj spet malo vrneva nazaj, ko sem prečesaval ekipe, ki ste jih vodili oziroma generacije v Domžalah, so prav skakala ven imena, prav trenerska, mislim, da sem jih naštel več kot dvomestno število trenerjev, ki so v bistvu kot igralci zoreli pod vašim vodstvom. Ste morda že takrat začutili, da bi nekateri igralci oziroma se ločijo igralci, ki bi karakterno lahko uspeli kot trenerji že v takšnem smislu, pa da ne bom koga pozabil, bom omenil, ne vem, Elsnerja, Đuranovića, Kačičnik, vem, da je bil, pa Grabić, Zeljković. Tako, Zeljković. Ne na zadnje, tudi Samir Handanović, ki je zadnjič povedal, da bo tudi se upustil te
Tukaj sem treneril tudi Anđeljkovića, ki je treneril v drugi ligi. Kar veliko število. Dalibor Stevanović zdaj pride tudi v procesu pridobivanja pro licence, tako da veliko je imen res. Pri nekaterih se je dal čutiti, pri nekaterih ne. Nekateri so mi presenetali, ki so bili, kako bom rekel, pozitivno predrzni, ki so bili pozitivni provokatori, malce včasih neresni in nisi videl to. Za Luka Telznerja sem nekako predpostavljal, da bo šel po tej poti, ker so se dostkrat tudi pogovarjala o temu. Na nek način sem njegov mentor in kot trener, igralec in zdaj trener. Med tem, ko ostali so pa izbirali to svojo pot in me veseli, da je večina njih kar uspešna in dobro funkcionira. Omenili ste Samirja Handanovića. Saj na začetku, kolikor se takrat spomnim, Samir ni bil načrtovan kot številka ena v Domžalah. Kdaj se je zgodilo ta preskok, da bo Samir nekakšen projekt Domžala? Samir je bil načrtovan in zaradi tega je bil tudi pripeljan v doglednem času. Njegova konkurenca je bil pa Luka Grešak, ja. Jaz sem forsiral njegov prestop iz Slovana v Domžale kar nekaj časa, nisem bil kar uspešen zaradi tega. No, zaradi tega sem jaz mislil, ja, da... Ne, nisem bil ravno takoj uspešen, ker smo imeli vratarja, ki je prišel iz Maribora, iz Lige šampionov, tam je branil tekmo 2-3, se ne spomnim točno, kakšna je njegova statistika, imel je rating, imel je spoštovanje okolice, imel je spoštovanje kluba, ne nazadnje je Domžalčan, tako da, ampak glede na to, da sem jaz Samirja in Ljubljankiča treniral v Slovanu, sem si želel, da čim prej pride in da se začne čim prej boriti za svojo pozicijo v klubu, tako da prišel je čez pol leta dejansko, tako smo ga poslali na posojo v Zagorje in čez pol leta se je vrnil nazaj, da dobi minutažo in čez pol leta je prišel nazaj in je bilo praktično samo vprašanje časa, kdaj bo stopil med vratnice, to se je zgodilo v Šmartnem. Potem naslednjo tekmo je že pr nič obranil 11 metrkov z 18 leti in potem je zgodba poznana naprej. Je Samir Handanović bil že od samega začetka nekdo, v katerem ste videli, da bi lahko dosegel ta nivo, ki ga je potem legenda Interja? Zdaj je zadeva taka, da lahko če vklopim, ali pa če človek vklopi svoj egoizem ali pa samo všečnost pa reče, ja, jaz sem to že takoj vedel, to. Ne, ni bilo tako, normalno, da ni bilo tako. Vedel sem, da je zelo velika kvaliteta. V poročilu, ki sem ga dal takrat v tej generaciji, ko sem dajal neko poročilo in svoje videnje na ministrstvu za šolstvo in šport, kjer sem kandidiral za delovno mesto profesionalnega trenerja, kar nisem sprejel, sem napisal točna imena, od katerih pričakujem, da bojo v nadaljevanju prišli do reprezentance A. To je bil moj prvi pogled na njih, potem pa, ko je Samir začel s prestopom v Italiji, začel pokazovati svoje kvalitete, se te meje so se normalno potem premikale naprej. In če ni skrivnost, imena na tem listu so bila poleg Samirja? Zlatan Ljubljankić, Goran Stojanović, se mi zdi Uroš Merkužić in to je to. Šedanje, zdaj se na pamet ne spomnim, vem, da sem jih pet omenil kot potencialni uspešni igralci oziroma tisti, ki lahko pridejo do članske A reprezentance. Omenjali ste analizo, pa če se iz pozicije vratarja pomakneva v polje, kot trener kaj ste iskali najbolj pri igralcih? Je bil to karakter, je bila to tehnična zmogljivost, je bila to atletske predispozicije, ker sicer ne spomnim se, kateri slovenski trener je to dejal, ampak v slovenski ligi igralci delujejo oziroma kot trener izbiraš pri igralcih, ki imajo kot trikotnik ali imajo potencial, tehnično sposobnost, atletsko sposobnost, takoj ko imaš več kot en takot, bo igralec odšel. To je zelo, zelo široko polje oziroma zelo, zelo odprto vprašanje. Seveda se čez kariero se ti prioritete menjajo.
Prioritete se menjajo glede na okolje, kjer funkcioniraš. So okolja, ki ni dovolj, da si borben, da si discipliniran in da delaš rezultat. Je premalo. Recimo Zvezda, Levski, premalo. Ti poleg tega moraš igrati še všečen napadalen nogomet. Se pravi, in glede na to, potem ti izbiraš tudi take igralce, če le imaš možnost. Potem so okolja, kjer ti prideš in imaš že obstoječe stanje, ki ga spet ne moreš zamenjati. Imaš igralce, kakršne imaš, in moraš od tega nekaj narediti. Normalno pa da je vse bolj in bolj prihaja do izraza karakterne lastnosti igralcev, osebnosti, ljudi, na katere lahko resno računaš v vsakem trenutku, ker obstajajo igralci, ki so zelo talentirani, ampak v najodločilnejših trenutkih jih kar enkrat ni, ali zaradi straha, ali zaradi svoje glavosti, ali kakršnega koli drugega elementa. Se pravi, ta materija je toliko fluidna, da se spreminja od okolja do okolja, od filozofije trenerske. To pa isto velja tudi za svoj asistent. Ni samo igralska korelacija tukaj važna. Se pravim, enotnega mnenja za to jaz nimam in tisti, ki so delovali v različnih okoljih, sigurno se bojo strinjali z mano. Je pa dejstvo, da imaš rad atraktivne igralce, ki lahko tudi znajo steči nazaj in narediti marsikaj postoriti. V fazi defenzive, če lahko sam na hitro omenim, evo, Luka Modrić, fantazist z žogo, ampak se tudi vrne nazaj in naredi drseči start in vzame žogo in gara za ekipo in tako naprej. Evo, neki tazga, če je le možno, da imaš. So pa tudi pozicije različne. Od zadi rabaš stabilne igralce, brez rizika, čista matematika, brez kakršnega kol filozofiranja, čim bolj se premikaš proti njihovemu golu, temveč je v njih drugih stvari. Drugih. In nepredvidljivih. Ste pričakovali po tisti dvojni koroni, da se vam bo odprla tujina tudi v smislu glavnega trenera? Vem, da je bila takrat se omenjalo veliko Crveno zvezdo, takrat v vlogi pomočnika, ampak kaj pa kot glavni trener? Takrat po drugi osvojitvi naslova državnega prvaka sem enostavno razmišljal samo o Ligi šampionov. Takrat je bil pač sistem tekmovanja drugačen. Zdaj je dost, da zmagaš dejansko eno tekmo, si še najmanj v Ligi konference. Takrat je pač bil sistem popolnoma drugačen in si mogel tri kroge zmagati, da si potem v četrtem padel v Ligo šampionov. Tako da razmišljal sem samo o temu. Me je pa šokirala odločitev direktorja športnega Protega Nenada, da je odšel iz Domžal in takrat se je vse sesul. Takrat mi nismo vedeli, kaj to pomeni. Povedal je to v enem zelo riskantnem momentu, ko smo vsi bili na dopustu in nismo vedeli, kaj in kako. In potem nismo dejansko vedeli. Res je prišla je ponudba Crvene zvezde z gospodom Zemanom, njegov štab me je kontaktiral, če bi sodeloval z njemu. In v nadaljevanju jaz sem bil tudi v Beogradu in se z njimi pogovarjal. Bilo je dejansko vse dogovorjeno, da bom jaz sodeloval z njemi in v nadaljevanju, ko on gre, jaz prevzamem prvo ekipo. Če se samo še dotaknem vašega vprašanja prej, že med Domžalami sem imel ponudbe za mesto prvega trenerja. Dve sta bile zelo atraktivne iz italijanske prve lige. Nisem uspel zaradi pač v določenem trenutku so se pač zgodili neki tragični privatni trenutki in nisem zapustil Slovenije, pa tudi težko verjamem, da bi takrat med sezono tudi zapustil Domžale. Tako da bilo je nekaj ponudb na to temo. Potem, ko se je ta zgodba v Domžalah odprla, se je pa tudi odprla možnost za kakšne druge klube. Sta imena italijanskih prvoligašev skrivnost? Ne, bilo je govora o Kijevu in bilo je govora o Atalanti. Zelo zanimivo. Takrat, ja, takrat. V tistih letih stopil se je v kontakt z športnimi direktori, celo za željo, da se čim prej naučim italijanskega jezika in od takrat so teli moji prvi
zametki italijanščine začeli nekje doma v svoji sobi, potem se so te lepo pošlihtale tam v Dubaju, ko sem sodeloval z trenerem vratarjem Italijanom. Vse te okoliščine so vas potem na koncu tudi odločili se, da ostanete doma, pripeljale v Celje. Celju se je stvar zelo dobro začela, na to pa v zadnjih petih krogih se je ta hišica, ki je... Celje je bilo v borbi za naslov prvaka, na to pa se je ta hišica kot iz kart posula. Res je, na veliko željo in na veliko pobudo gospoda Pliberška in velikim entuzijazmom, ki ga je on imel, sem jaz prišel v Celje. Tukaj je bil še Simon Sešler, s katerim sem prej igrala tudi v Celju, jaz sem tukaj igral nogomet kot profesionalni nogometaš, sem se jaz potem odločil za Celje. Tako kot ste dejali, zadeva je super funkcionirala, igrali smo konkretno, direktno, zelo dobro. Se spomnim, da so tribune bile kar polne, imeli smo fantastično ekipo, dobro usklajeno in potem so se v trenutku, tri ali štiri tekme do konca, smo še vedno bili zelo blizu borbe za naslov državnega prvaka. V tisti drugi polovici, se pravi spomladanskega dela, je malo začelo škripati v finančnem nekem smislu, niso igralci, niti mi, dobivali nekih finančnih nadomestil, smo se nekako res borili takrat, kar se tega tiče, ampak so držali motivacijo. Do teh zadnjih tekem, ko so se začele res dogajati neke nevjerojatne, meni nerazumljive, oziroma meni zelo razumljive stvari, navzven pa nerazumljive stvari, in smo dejansko iz borbe za prvaka pristali, če se ne motam, na četrtem mestu, kar nas je vrglo ven tudi iz evropskih tekmovanj. Nekomu pač ni bilo takrat v interesu, da mi končamo v Evropi, še manj pa, da smo državni prvaki. Spomnim se tekme v Mariboru, ki je direktno odločala Pohan stadion, res, nabito Pohan. Maribor se je po 7-8 letih boril zopet za naslov državnega prvaka. Navijači so v takem velikem pričakovanju in navdušenju kar uletelo igrišče 10 minut do konca. Sodo iz Kumina ni vedel, kaj ne naredi, a ne prekine tekmo, ali ne. Zadnjih 5 minut so stalo ob liniji. To je zdaj nemogoče za razumeti. Jaz kar nekaj časa že iščem ta posnetek, da vidim in ga nikjer ne moram dobiti. Ampak dejansko kot nismo mogli izvajati. Znači smo out, so kar vlekali. Tako da je bilo ena zelo specifična situacija, takrat zgubili smo to tekmo 1-0 in ta naslov je takrat padel v vodo. Potem pa zadnje tri tekme, ne vem spoh kjer besedo naj uporabim, da opišem te dogodke, spomnim se dogodke po zadnji tekmi in pretepa tukaj v hodniku, spomnim se s Koprom, spomnim se nekih rdečih rumenih kartonov 11 metrov, tako da zelo sumljivo. Tudi ko sem gledal to ekipo, so ljudje, ki so bili takrat del te ekipe, so potem še vedno ostali blizu kluba oziroma z njim direktno sodelujejo. Takrat je bil Gobi, Mujke, Sešlarja ste omenili. Kako pomembno je tudi z tega vidika, da ljudje, ki vedo, kaj pomeni ta klub, kaj tudi njim pomeni, potem po koncu karijere ostanejo del tega? Pa sigurno je to fino. Oni imajo, kjerkoli pač se to zgodi, je dobro in zelo dobro došlo, ker taki igralci poznajo DNK kluba. Zapravo, poznajo DNK, vejo, kako diha klub, kaj ta regija od tega kluba pričakuje, kaj ta koliko to pomeni ljudem, koliko to pomeni tudi sponzorjem, tako da to je vedno, vedno dobrodošlo, ker je ta pretok teh informacij bistveno lažje, še posebej nekomu, ki prihaja v ta klub na novo, tako da oni dobro vedo, se pravim, s Sešljem so skupaj igrala, pa so potem sodelovala, z Mujketom so tudi skupaj igrala takrat, pa so potem sodelovala, tako da to je vedno dobrodošlo in hvala Bogu, da je tako.
Sedaj verjetno nemogoča naloga, ampak če lahko sploh primerjamo takratno Celje s tem, kar je sedaj Celje in v organizacijskem in, ko govorimo seveda, omenjali ste finančce, na vseh možnih področjih, zdaj, ko gledate nazaj, kakšne so te razlike v klubu z vseh vidikov? Ja, lahko samo nekako subjektivno ocenam to, ker nisem zdaj noter tako v klubu, ne vem točno, ampak po pogovorih z igralci, po pogovorih tudi z funkcionarji ali pa ko berem članke, ko spremljam Celje sedaj, vidim, da je to res na nekem višjem nivoju, da dejansko nekih finančnih problemov ni, da si lahko prvoščijo tudi igralce, ki jih mi takrat se nismo nakupati igralce, katere mi nismo mogli si prvoščiti, da so pogoji treninga boljši, da se odhaja na priprave v toplejše kraje, prosim, zimske, tako da, kar je tudi normalno, razvoj je šel naprej. Je pa dejstvo, da smo mi v tistem trenutku imeli tudi dosti domačih nekih igralcev, kar mogoče zdaj ni tako velik primer. Tako da, to so pač različne obdobja, govorimo o 15 let nazaj, normalno, da se veliko, veliko stvari spremeni, da klub diha za ta cilj, ki je trenutno postavljen, to je naslov državnega prvaka. Takrat pač ni bil cilj naslov državnega, stabilizirati Celje, ker je sezono pred tem se borilo za obstanek, za obstanek v ligi in je obstalo v ligi samo zato, ker smo mi v Domžalah dali Z Vučkiča dali pre rezultatu 3-0 noter, pa so dobili te tri točke, drugače bi šli v dodatne kvalifikacije in tam se pa lahko vedno kaj zaplete. Se pravi, izhodišča so drugačna, mi smo pač presenetili in slovensko javnost in vodstvene strukture za svojimi igrami in rezultatami, zdaj se pa to pričakuje in tako da je diametralno obrnjena je zgodba. Ja. Po slovesu od Celja ste se prvič podali v reprezentančne vode, takrat postali pomočnik selektorjev pri Združenih Arabskih Emiratih. Kakšen je ta preskok iz klubskega v reprezentančni nogomet? Ne zgolj v smislu normalno vsakdanje zadolžitve, ampak tudi sam vidim recimo glavni izziv to, da ti igralce imaš 5-6 na leto po 3-4 dni. Kako sploh uigravaš karkoli? Igralci prihajajo iz vseh možnih različnih sredin, z različnimi napotki, z različnimi morda tudi igralnimi pozicijami, kot se igrajo reprezentanci. To je res. Sama zgodba je popolnoma drugačna v pristopu treniranja, v samem konceptu in filozofije treninga. Zelo malo časa je za uigravanje oziroma za kakšne druge dodelave, mnogo več časa je potrebno. Mi smo v Emiratih imeli to srečo, ker tam je ogromno nekih tekmovanj. Je golf pokal, zalivski pokal, je uvrstite kvalifikacije za svetovno prvenstvo, kvalifikacije za azijsko prvenstvo. Se pravi, veliko nekih tekmovanj, ko ti skozi tekme lahko z ekipom postoriš tist, kar bi v principu mogel na treningih. In tako je pač, ko si selektor oziroma si v reprezentanci, če imaš srečo, da ti igralci igrajo dobro, da so v dobri formi, da niso poškodovani, potem super. Če pa je še vse to, pa časa še nimaš za kaj dodati, pa če je skrčen kadar, da ni toliko veliko kvalitete, potem je pa velika težava. Se pravi, poleg vsega tega, kar ste omenili, je zagotovo tudi pomembno, da je garderoba prava, da so igralci povezani, kaj ti taktično, kot ste omenili, ne moreš veliko dodelati med samim reprezentančnim zborom. Pa sigurno je garderoba eden ključnih pomenov, ta simbioza, hierarhija, kemija, ki jo je na eni strani ustvarja strokovni štab in na drugi strani igralci med sabo, da pride do čim prejšnjega, čim boljšega rezultata.
Tako da reprezentance so pač filozofija vodenja je bistveno drugače kot v klubih. Naslednji korak je bila izbrana vrsta Slovenije. Kako zdaj gledate, ko je minilo že res nekaj časa na svoj čas na selektorskem stolčku? Čisto enostavno in konkretno najhujši trenutki moji v trenerski karieri, najhujši in najbolj črni in nerad se spominjam vsega tega. Zakaj je temu tako? Lahko zdaj razlagam do jutra, pa seveda tega ne bom naredil, ampak tako neodobravanje že od samega mojega imenovanja, tak negativizem, toliko oštrih puščic, preprosto ne vem iz katerega razloga, ker sem 2 leti pa pol bil popolnoma na drugem koncu sveta, v čisto drugih zgodbah, predtem sem pač v Sloveniji naredil to, kar sem naredil, praktično skos v vrhu, da se jaz nisem znal razumeti. Mediji so bili neizprostni, trenerski kolegi so bili neizprostni, skratka, nič, vsako odločitev, ki sem se odločil, je bila napačna z njihovega kota gledanja, vse je bil rafal, vse je bilo tako težko za sprejeti, da takrat sem dojel, da fuzbal zna biti zelo neizprosen in grd. Da, in z ogromno nekih potikanj, z ogromno nekih zakulisnih igr in z ogromno stvari, ki se absolutno ne tičejo igrišča. Ker vsega skupaj 9 tekem, od tega 5 prijateljskih. Ja. In za res kratko obdobje. Ja, jaz sem edini selektor, ki mu ni bilo dopuščeno, da spelem kvalifikacije do konca. V prijateljskih tekmah si nisem izbiral lahkih nasprotnikov. Amerika, Grčija, Škotska, Romunija. Tukaj ni bilo prostora za neke egzotične države, pa sem imel to filozofijo, gremo se s čim bolj konkretnimi in direktnimi nasprotniki pomeriti. Začele so se kvalifikacije v reprezentanci, to, kar sem prej omenil, od praktično 15-16 standardnih igralcev je redko kdo igral v svojem klubu. Če se prav spomnim, 5 igralcev sem čakal do 31. avgusta, da mi sporočijo, kam bojo šli, ker svoje usode niso znali definirati oziroma so menjali klube, pozicije. Jaz sem bil pa prvo tekmo 7. septembra, se pravi praktično 7 dni, da vidim, kam bojo šli, a bojo igrali. Tako da noben ni razumel tega, noben ni hotel razumeti tega. Normalno, jaz sem v tistem trenutku, malce slabši štart je bil, ampak nič kaj slabši, kot nekateri moji predhodniki, pa se jim je to toleriralo, meni se to enostavno ni želelo tolerirati. Tako da sem prišel po teh uvodnih prvih 4-5 tekmah na razgovor s predsednikom, ker sem pač dojel, da tukaj ne bo sreče. Morda tudi zaradi, bom rekel, nekih splošnih pričakovanj, kot da bi se bodi si stroka, bodi si vodstvo, bodi si javnost, odločili zaradi skupine, ki je takrat bila, če se prav spomnim, Švica, Islandija, Norveška, Albanija, Norveška, Albanija in Cipr. In Cipr. Tako. Verjetno tudi zaradi tega vidika, da bi bilo tisto drugo mesto dosegljivo, ampak takrat je drugo mesto vodilo dodatne kvalifikacije. Tako. Enostavno, ne vem, na osnovi česa mi lahko pred vsakim žrebom, ampak žrebu novih skupin, tako za gotovost utrdimo, da bomo mišli naprej. Ta skupina sedaj, Že naprej je bilo določeno, ker in je po mojih nekih pogledih mogoče malo bolj ugodna, kot ta skupina, ki sem imel jaz. Norveška vedno je bila do, še pred kratkim, Skandinavci nam nikakor niso ležali. Island je bil v totalnem usponu in potem po teh kvalifikacijah v naslednjih vseh velikih tekmovanjih so bili prisotni. Švica je bila
absolutno izpolnil reprezentanca, ki je imela v svojih vrstah v 21 igralci, ki so bili v polfinalu in zmagovalci, če se ne motim, U21 evropskega pokala, evropskega šampionata, se prav vsi so bili v sponu, ker so potem v nadaljnih letih pokazali ne nazadnje, poglejte, tudi Albanija je začela funkcionirati tako dobro. Ampak, tudi Islandija je bila potem, mislim, da v četrtfinalu evropskega prvenstva. Tako, se pravi, ene reprezentance, ki mogoče nekdo mislil, da je to lahko strašno neugodna skupina, niti ene reprezentance, od katerih imaš sigurnih 6 točk. Tako kot, ne vem, San Marino, Andora, Gibraltar ali pa kaj podobnega. Se pravi, po količniku, če se namotam, je bila Islandija celo najslabše rangirana takrat. Pa so bili drugi tako, na koncu. Tako pa so bili drugi na koncu. Se pravi, ena totalno neobjektivna slika, neobjektivna pričakovanja, načrtno ali najnačrtno, to se zdaj ne bom spuščal, je bilo pa ogromno načrtnih in vodenih stvari, da se ta pot moja, kar se da hitro konča. Če se nekako oddalijo od same reprezentance, ampak nasploh percepcija slovenske nogometne javnosti oziroma tisti, ki nogomet spremljajo, je morda to, bom rekel, pričakovanje oziroma reakcija na kakršen koli žreb, ne govorim samo o reprezentanci, ampak recimo, če se osredotočijo na klubski nivo, pričakovanje ob žrebih za evropska tekmovanja, ko pride do nasprotnikov, kot so bodi si latvijske ekipe, bodi si beloruske ekipe, da je to preveč z lahkoto vzeto, kot to se more dobiti, to se more napredovati. Absolutno, to je zdaj ta fama, ki je ustvarjena od ljudi, ki se še enkrat pravim, ki mogoče to načrtno delajo, ali pa se ne zavedajo, koliko je kvaliteta v nekih državah zrasla, koliko je vložkov, prej ste omenil latvijski nogomet, jaz sem bil tam in klubski in reprezentančni, mi tukaj se v finančnem smislu ne moramo kosati z njimi. Riga verjetno boljše finančno preskrbljena kot kateri koli. Absolutno. Absolutno. In RFS, drugi, se pravi, to so pogodbe, ki jih mi ne moramo tlele dohajati, to so trenerji, ki jih mi ne moramo plačati, da pridejo tja. Tako je takoj drugačne. Ampak tisti, ki se ne zavedajo, ki niso delovali v teh okoljih, jaz sem imel srečo, da sem šel diametralno različne, od Kitajske do severne hladne Rige in Latvije, do Belgije, sem se spustil na Balkan, sem bil v Arabiji in potem malce širšo sliko vidiš in vidiš, da posod po svetu si igra nogomet, posod po svetu je ogromno, ogromno kvalitetnih igralcev in tudi trenerjev, tako da še vedno mi mislimo tukaj in smo glede na to, da se je uvrščalo na velika evropska tekmovanja in svetovna, pa tudi v Ligi šampionov, da to mora biti konstanta. Na osnovi česa konstanta. Bazen je premejhan, da se vedno lahko v tem nekem smislu razmišljamo. Prav je, da se razmišljamo, prav je, da se ta cilj postavlja. Ampak, če pogledamo enostavno tudi v regionu reprezentance in klube, kakšne reprezentante ima Bosna in Hercegovina, kakšne reprezentante pa kje igrajo Makedonci, pa kakšne zadnje Srbije, ja. Niso imeli v zadnjih časih nič več uspehov, kot je imela slovenska reprezentanca. Se pravi, večji bazen, tako da moramo biti malo bolj realni v vseh teh pogledih. Kje pa je ta meja med realnostjo in hkrati ambicioznostjo? Postavljajo jo v večini primerov mediji. Trenerji se zavedamo, mediji pa postavljajo tetle. In potem je una znana filozofija, ni važno, kaj znaš, koliko znaš, kako te prikažejo. Isto to tekmo ti lahko prikaže kot uspeh ali pa kot neuspeh, kot poln kozarc vode ali pa pol poln ali pa pol prazen. Ne? Odvisen, kako ti tiske, ocenjuje to, kako on to prezentira širši javnosti. Posloje se od slovenske reprezentance je minilo, mislim, da pol leta in potem ste se vendarle pridružili Crveni zvezdi, takrat kot glavni trener. Crvena zvezda je vsem dolžnim spoštovanjem do Dinama, verjetno največji klub na Balkanu, mislim, da s tem nisem preveč zgrešil. Kako si kot
tujec, v smislu tuji strokovnjak, urediš garderobo in kako v bistvu si vzameš spoštovanje? Ja, govoriti o Crveni zvezdi je v neko roko zelo enostavno. Govorimo o svetovnemu in evropskemu prvaku, o klubu, ki ima v regionu 4 milijone navijačev. Se pravi, ne govorim samo o Srbiji, govorim o Bosni, o Sloveniji, v Makedoniji. Celo sem doživel kot trener, da so prihajali in se želeli spoznati z mano navijači iz Poljske, iz Slovaške in tako naprej in tako dalje. Se pravi, velik klub, velik magnet, velika pričakovanja. Ja, začelo se ni najboljše. Ja, jaz sem prišel v Zvezdo čez noč, danes me poklicu, jutri sem bil v Beogradu, v nedeljo sem bil že trener. V trenutku, ko je prejšnji trener začel pripravljanje, rekel, da on pa ne more garantirati s tako ekipo, z temi okrepitvami, da ne more garantirati dober rezultat. Dober rezultat je pa naslov državnega prvaka. To je standard za Crveno zvezdo. Ni popolnoma nobene druge filozofije. Jaz sem prišel na razgovor, sem rekel, pokalni zmagovalec, drugo mesto, apsolutno nas ne zanima. Državni prvak. Prideš v tako atmosfero, prideš pred velike auditorije, ker do takrat, ok, igrali smo tudi v Indoneziji, v Emirati, v Koreji, v Indiji, bili so polni stadioni. 50 tisoč ljudi na stadionu, v Rajko Mitičko, kar se zdaj imenuje, ali pa Marakana, je pa en poseben občutek, kjer enostavno pardona ni. Vsaka izjava se pretehta, vsak trening se gleda, že na samem. Toliko, kakor je tukaj novinarjev na tiskovni konferenci, je tam na vsakem treningu. Se pravi, vsak dan, vsak trening. In potem, ko si ti pod takimi žarometi, pod takim drobnogledom, pred tako velikimi očmi, če... To te verjetno testira ne samo kot trenerja, ampak tudi kot tako, osebo. Tako. In potem, kako zdaj to koregirati in voditi in kako imeti spoštovanje v garderobi, to je glavni del posla. In ko prihajaš v tako velike sredine, v tako velika pričakovanja, med tako velike igralce, ali pa med tako velike legende, ker te oni gledajo skozi, prihajajo na treninge, so v upravnih odborih, so predsedniki klubov, ljudje, ki slikce si zbiral njihov, jaz si pa želel nekoč biti zrava njih ali pa slikati ali pa gledati, gledal si pa itak veliko število tekam. Tako da to spoštovanje moraš znati vzpostaviti. Ko igralec vidi, da ti ne veš, kaj govoriš, da nimaš tisto stvar, pa da se ne znaš postaviti za svoje ideje, oni so prvi, ki povlečejo ročno in to je to. Potem je to, reflektira se navijače, ko oni začnejo skandirati, pa boš, da sam se spakiraš in greš. Ni enostavno, potrebno je veliko potrpežljivosti, potrebno je veliko neke pedagogike, psihologije, razgovora, dojet še enkrat DNK, kam si prišel, kaj njim pomembno in glavno, da v vsakem trenutku veš, kaj govoriš in da ne pokažeš v nobenem primeru neke slabosti ali pa majavosti ali pa da si mogoče, da hočeš sedeti na dveh stolih. Je verjetno tudi z vidika neke jezikovne barijere bilo dobrodošlo, da je bila prva izkušnja, ki tega ni imela, kar se trenerske izkušnje tiče v tujini. Ja, sigurno. Dosti je lažje. Potem v nadaljevanju v nekih drugih sredinah, mogoče se bo dotaknila, tam bom to ponovil. Še enkrat, mnogo je lažje tudi svoje emocije dati, ker ti daš to sebe, pa veš, kaj govori o angleščini, dokaj ti prevedeš v angleščino, dokaj iz angleščine prevede v kitajščino, že vse pade v vodo. Seveda, da je to bilo dobro je, da sem poznal Zvezdo, dobro je, da sem bil že pred tem v razgovori, čeprav sem mislil, da pod tistem, ko sem se jaz odločil za Celje, ki so dejansko totalno znoreli v Beogradu takrat, ko sem se jaz odločil za Celje na mest Beograd, da te priložnosti več ne bom dobil. Ne bom se preveč spuščal tisti krizni sestanek na začetku sezone, ampak bolj me zanima prvi večni derbi.
se lahko karkoli primerja z večjim derbijem? Ne. V moji karieri sigurno ne, mogoče, če bo kdal bok. To priložno sem trener mogoče ga, kakšnega derbija, tudi velikega, ampak to je derbi, ki sodi ne po mojih nekih kriterijih, po nekih svetovnih kriterijih v top 3 ali pa najmanj v top 5. Argentinski derbi, italijanski derbi, tukaj pa mogoče kakšen španski, pa še to težko verjam. Se pravi, to je ena posebna atmosfera. Pod narekovaji vojno stanje. Derbi se igra, in meni se takrat naučili, derbi se igra 7 dni po tekmi, pa 7 dni po tekmi. Se pravi, toliko je tega dogajanja, toliko je teh analiz, kaj si naredil, kaj si rekel, kjere poteze si povlekel, zakaj je on šel ven, zakaj si ni dal gol, kako je sodnik piskal, kdo piska. Mislim, to je taka procedura, se vi ne morete predstavljati. Zdaj, v Beogradu je pa še taka večja, ena specifičnost, da ste Partizanov pa Zvezdni stadion oddalje na 500 metrov zračne linije. Se pravi, dejansko ste skupi. In navijači grejo iz različnih kotov, prehajajo na stadion, eden ali drugi, in to mora biti tako varovanje, da ne pride do konfliktov, ampak vedno pride, da so te zadeve že zelo, zelo, zelo nevarne. In potem, normalno, je policijsko spremstvo, nobeno od ekip se noče preoblačati na njihovom stadionu, se na svojemu preoblečaš, na svojemu se tuširaš in tako naprej in tako dalje. Ta dotični derbi prvi je pa men tak meč nad glavo visel že, da sem enostavno ga mogel, moral zmagati, drugače bi bilo čisto vse drugače. Omenjali ste to vojno stanje, sam imam veliko prijatelja tudi iz Beograda, sicer ta dotičen navijač Partizana, mi je omenjal, da tudi če imam željo obiskati ta derbi, da za voljo vseh nevarnosti raje ne, ker nikoli ne veš, če malo karikiram, če boš prišel živ z tekme. Kje se po vašem konča meja nekega rivalstva in kje je to dejansko neka, mislim, celoten miks te obsedenosti rivalstva, ampak da se potem to prenese v neko fizično nasilje. Ja, to lahko rečemo, da je to del folklore, oziroma do neke mere, ja. Kje je tukaj meja? Potem je pa to stanje duha družbe. Do neke mere, ja. Veste, kakšni huligani so bili in kakšne tekme so bile v Angliji, dokler Margaret Thatcher ni rekla, zdaj pa dosti in bomo to drugač delali. Sigurno je na Balkanu to bistveno težje, zato ker so tudi navijači del kluba, nazadnje so del tudi upravnih odborov, ne samo v Zvezdi, posod na Balkanu, tako da je njihov glas kar šteje. Tako da doživljal sem res neverjetne stvari, ko sta dva brata, ki se na smrt skregata, eden za en klub novija, drugi za drugi, se ne pogovarjata tudi po en mesec po tekmi. Takrat ste končno, bom rekel v narekovajih, dobili priložnost sodelovati z Nejcem Pečnikom, ki vam je ušel iz Celja. Je bil to mogoče tudi argument v smislu slovenski trener forsira narekovajih, oziroma pač zaupa slovenskemu nogometašu, potem se je v januarskem prestopnem roku, če se ne motim, pridružil še Kelhar. Tako je. Zadeva je čisto enostavna. Jaz sem Nejca poznal. Treniral sem ga v Celju, treniral sem ga v reprezentanci. Poznal sem njegove karakterne lastnosti, igralske lastnosti. Ko so mi vprašali, če imam kakšen svoj predlog, pa sem imel na razpolago ogromno igralcev, tudi ne iz Slovenije, menedžeri, tako kot postaneš nekaj trener, to samo s telefon zvoni, sem se jaz pač odločil za Nejca, ki je v tistem trenutku bil v eni negotovi situaciji svoji, po eni težki poškodbi svetovnega prvenstva. In to je bilo drugič, ko sem nekako mu podal roko, seveda je ono v obeh primerih men to ali pa ne bom rekel vrnu, ni nobenih dolžnosti ali pa povračil, ampak ovrednotuje moje zaupanje v njega in ovrednotuje moj predlog v klubu, kar je eden izmed najtežjih momentov, ker lahko se to obrne v drugo smer in je takoj plas kritik takšnih in drugačnih. Omenjali ste medije v Slovenije,
Kaj pa mediji v Srbiji, je ta neizprostnost oziroma tudi, bom rekel, poročanje amplificirano verjetno še krat 10-15? To je res, to je res. Res so. Neizprostni, kakor sem prej povedal, spremljajo vsak tvoj korak. Športni mediji spremljajo vsak tvoj korak, tudi rumeni tisk, paparaci, vse to gre v zakup. Nešteto primera sem imel tudi iz svojih nekih vidikov, ko te uslikajo nekje, niti ne veš, kje je bil, kako je bil, iz kjerega kota te je slikal. Tako da enostavno so, je pa ena razlika, da znajo tudi priznati svojo napako. Če so kdaj kaj preveč napisali ali pa če niso bili v nekaterih momentih korektni, se znajo, ne vsi, sem pa doživel v 2-3 primerih, prijat lepo sosest, ja, jaz sem ta pa ta, preveč sem govoril, ker nisem vedel, se upravičujem za to in to. Tukaj bo to zelo težko. Končalo se je tako, kot se je potem od vas pričakovalo. Bila je šampionska titula, v pokalu se sicer ni šlo po željah, ampak končali ste z naslovom. Kaj je potem šlo narobe, da se zgodba ni nadaljevala? Ja, bili smo prvaki po dolgih 6 letih. Pričakovanja so bila za to sezono enormna. Stres je bil enormen. V trenutku, ko sem bi mogel pripravljati za naslednjo sezono, pač ni vse tako klapalo, kakor je. Niso bile konkretne poteze narejene, tako da jaz nisem vedel, kje sem. Potem so nas še iz pokala uvrstite z šampionske lige in nadaljevanje Champions League izvrgali UEFA iz evropskih tekmovanj. Igralci so se začeli iskati nove sredine in potem je to bil en znak, da se v naslednji sezoni ne piše ravno dobro, tako da smo potem sklenili sodelovanje in res naslednje leto je potem Zvezda težko preživela to sezono in bila druga. Za izkušnjo v Belgiji, takrat ste prevzeli Lierse, ko je bil prvoligaš, ko sem se pripravljal na tale podcast, sem bral tudi nekatere belgijske medije, ki so takrat rekli, da Lierse enostavno ni imel dovolj kvalitete, da bi kdorkoli, ki bi prevzel tisto ekipo, lahko naredil nek čudež. Ja, res je tako ena zelo specifična situacija, ampak moja neka ideja v Belgiji kot začelo Belgija. Se v redu, remi z Anderlechtom, ki je imel takrat Tielemansa, Mitrovića, tako. Preta, Deforja. Strašna ekipa Anderlechta, strašna ekipa Briža. Remi z Ližem. Remi standardom. Kupico odličnih igralcev, ki so potem naredili fantastične karijere. Ampak moja ideja v Belgiji kot državi nogometni se mi zdela po enem stresnem obdobju Crvene zvezde super in sem rekel, le, če grem kaj pa pokažem svoje znanje, mogoče pa se kaj odpre še kaj novega, ampak enostavno dejstvo je, da če nimaš dobre kvalitete igralcev, ne moreš nič narediti, ne glede na to, kakšen trener si. Se pravi, to je prva in osnova, da za en dober rezultat. Jaz sem imel v svoji ekipi 14 fantov mlajših od 20 let, ki so prišli iz nekega trening kempa iz Afrike, kjer so delovali pod enim posebnim režimom, kjer do 17. leta dejansko igrajo bosi, ni poziciji, niso trenirani po pozicijah, ampak igrajo vsi vse tehnično, na trening nimajo nekih tekmovalnih tekem in ena zelo specifična situacija, v kateri se jaz nisem znajdel. Moral sem poiskati pozicije, moral sem poiskati sistem treniranja, ki je popolnoma drugačen od tistega, kar so oni do takrat trenirali. Ampak iz te generacije lastnik je bil in predsednik je bil Egipčan in je bilo ogromno fantov iz Egipta, strašno talentiranih, ampak zato je potreben čas.
Absolutno, za razvoj in za dober rezultat, posebej v taki ligi, težki ligi s takimi težkimi nasprotniki, in klub Briž in ogromno Lokeren in Beveren takrat ni bil, Mehelen, ogromno dobrih in kvalitetnih igralcev. Tako da nismo bili ravno na vseh tekmah konkurenčni, ampak je šlo v pravo smer. Dobri rezultati in kakor ste rekel, in Anderlecht in Standard in še kakšni drugi, ampak sem vesel, da iz te generacije staratela dva igralca, s katerimi več ali manj sem tudi danes v kontaktu. To je Hamari Traore, ki je bil ravno včeraj sem ga, predvčerajšnjim sem ga gledal na kupu Afrike, kapeten Malija, trenutno igralec Real Sociedada, in Rami Ben Sebiani, alžirski reprezentant, levi bek, tako, član Borussia Dortmund, takrat sta bila ona dva pri meni in takrat sem javno rekel predsedniku, da sta ona dva najbolj atraktivna in največjo možnost imata, da uspeta na krajši rok. Ostali bojo malo mogli še počakati. Tam je bil še Zizu, isto egiptovski reprezentant, trenutno igral Al-Ahli v Egiptu. Takrat ste se ravno za pol leta zgrešili z Etienom Velikonjo, ki je v Lierse prišel kasneje. Moram vas popraviti. Etiena sem jaz pripeljal na zimo. Aha. Etiena sem jaz pripeljal na zimo in bilo je zelo veliko pa ni dolg igral gor na otoku, pa sem jaz garantiral za njega, garantiral tudi z svojimi plačami, da bo prišel in da bo naredil lep rezultat in je pol postal najboljši strelec ekipe in potem v nadaljevanju najboljši strelec druge lige. Tako, v drugi ligi, zaradi tega, ker se spomnim, da je Lierse on vedno omenjal kot klub, kjer se je zelo dobro počutil. Tako je. Je bila Kitajska v vsem smislu organizacijsko, sedaj pridavate jezikovne barijere, najtežja izkušnja, ko govorimo o klubski sredini? Ena zelo zanimiva izkušnja, bom rekel. Specifična Kitajska kot Kitajska je zelo specifična. Prišel sem tja z svojim asistentom oziroma asistenti v trenutku največje ekspanzije kitajskega nogometa. Vsak klub je imel tri neverjetne igralce. Tri neverjetne tujce. Edin pri meni lih ni bilo tako. Se pravi, naša kvaliteta tujcev ni bila niti približno v rangu ostalih. Oskar, Ramirez, Azamoa Gyan, Graziano Pelé. Fellaini, Dembele. Tako, Hulk, zdaj iz glave, Elavezi, Ramirez, Samir iz Dinama, zdaj sem jih iz glave naštel, treneri so bili Zakeroni, Skolari, Sven Goran Eriksson, Pixi, neverjetna paleta, se pravi največji ekspanziji. Ti zdaj ne veš, kam greš. Mi smo bili na nekem v sever, ekipa je bila iz severa. Ti ne veš, da v zimskem času, ko sem jaz prihajal, okay, da je tam vse mrzlo. Da je zmrzneno in da ne moreš nači. Smo se preselili vsi skupaj na jug. To ni zdaj, grem iz Ljubljane v Koper. Se upravičujem. Ampak je to 5 ur leta, da priješ na jug Kitajske. In potem se naslednjih mesec ali pa dva počasi premikaš do svojega kraja gor, ker mogoče potem v aprilu ali maju začneš igrati na domačem igrišču, drugače pa vse gostuješ. In ti ne veš teh podatkov, noben ti to ne povem, praktično so igralci po 2-3 meseca v nekih tujih okoljih, brez družine in brez in to, kar se ta kolo obrne, kar nekaj časa traje. Ne bova govorila o številkah, ampak Kitajsko se je takrat, imeli smo tudi gosta Denisa Popoviča, takrat so igralci šli, recimo temu pretirano iz finančnih vidikov. So bile tudi trenerske plače v smislu primerjava z Evropo na Kitajskem toliko boljše? Bile so boljše, normalno. Da se spraviš toliko daleč na drug konec. Te morajo z nečim prepričati. Ja, recimo, ni pa glavno vodilo. Normalno. Prej omenjeni igralci, prej omenjeni treneri je že dovolj velik magnet, da greš kaj in probaš nekaj narediti, da se deluje z njimi, da se pomeriš z njimi. Tako da ogromno nekih zanimivih situacij je iz Kitajske, ogromno nekih stvari, ki so nam logične, so njim nelogične, ogromno nekih sprememb filozofije svoje trenerke,
moraš narediti, da oni dojamejo, kaj ti hočeš. O jezikovnih barijer je, prevajalci je praktično na vsakem koraku, ker v tisti regiji, v tisti provinciji, pa v večji del Kitajske, noben ne zna nobenega drugega jezika. Potem so te komunikacijske, oni imajo svoje posebne mreže, v tistem trenutku težko je prišlo do YouTube-a, težko si prišel do WhatsApp-a ali pa Vibra, neke njihove mreže so. Tako da teh nekih življenjskih stvari je bilo kar dosti odprtih. Sicer je bila vaša kitajska izkušnja dokaj kratka, ampak vseeno, če bi recimo vzpostavili usporednice med, tudi ker imate izkušnje iz arabskega sveta, sedaj s tem, kar se dogaja v Saudski Arabiji, je recimo, bomo rekli, neka naslednica oziroma neke usporednice se da vleči s tistim kitajskim projektom. Kaj točno to naredi za državo poleg dviga popularnosti? Je to dejansko, da ima sedaj Kitajska nekaj od tega, ker je takrat zapravila toliko in toliko denarja? Ja, zdaj Arabija gre po teh nekih sodov, po teh nekih stopinjah, ampak konec koncev, če nimaš ti sistem treniranja ali pa če to ni v mentaliteti naroda, bo zelo težko. Bo zelo težko. Kitajska je tipičen primer. Vidim, da je zdaj ogromno nekih tudi aretacij in funkcionarjev in predsednikov klubov, ki so takrat delovali tam. Niso več toliko veliki vložki. Enostavno treba druge stvari delati. Tipičen primer je Kitajska, ki zdaj že kar nekaj časa na tem reprezentančnem nivoju ne more nič narediti. Pa bi pričakoval, da se bo pač dvigala kvaliteta tudi tuji njihovega. Strategiji, znanje, igra. Pa spet ni tako, spet stagnirajo, spet niso naredili nekega velikega izkoraka naprej v nekem rezultatskem smislu. Vaša bolgarska izkušnja je bila razdeljena na dva dela. Če primerjate prvo, ki je bila rezultatsko bolj uspešna, drugo, kaj bi bile glavne razlike? Prišel sem v klub, ki je bolgarska crvena zvezda. Ogromno število navijačev, ogromna ljubezen navijačev do kluba in v prvem tem mojem mandatu je se igral res dober nogomet. Imel sem priložnost, da sem sodeloval z res fantastičnimi igralci, ki so igrali, če samo lahko omenim, Gabriel Telobertan, še mogoče leto, dve predtem je sedel v Manchester Unitedu na klopi, njegov trener je bil Ferguson, igral je tam, pa je potem šel v Newcastle. Tiam, ki je v Dinamo Kijev igral, Cabral Gerson, ki je igral za Feyenoord, Azed, njegovi treneri so bili Dik Advokat, velike nizozemske imena in ti zdaj stopaš v garderobo, pred tabo je bil pa Delio Rossi. Spet treba vzpostaviti kontakt in prepričati. Ni bilo lahko, specifični so to igralci, specifična kvaliteta zahteva specifičen pristop. Igrali smo dober nogomet, res, in smo dihali Ludogorcu takrat res za vrat. To je prvič po ne vem kolikih letih, da je nekdo stiskal Ludogorca tako konkretno v rezultatskem smislu in igralskem smislu, da so se začeli že bati, da mogoče sezono ne bojo speljali do konca. Potem se pa na zimskem oziroma na začetku priprav na spomladanski del so se začele dogajati ene nerazumljive stvari. Mi smo šli že na priprave na Cipr, začeli smo delati 10-12 dni, se ne spomnim, in pride pač obvestilo, da je nov lastnik kluba in da moramo pač mi jeti strokovni štab, vključno z mano na čelu, ker si pač nov lastnik želi Bolgara za trenerja. Pa so rekli, pa ne, ni noben problem s trenerjem, vse je to ok, dobro igramo, dobri smo, gor smo, pa je pač to obveljala njegova odločitev in to je pač zdaj ta surova stran profesionalizma, ko se pač ne moraš spakirati. V drugem mandatu sem prišel pa v trenutku, ko je Levski res bil zelo nizko. So me poklicali in z željo, da pomagam,
Navijači so imeli lepo mišljenje in spomine na tist period. Jaz sem brez razmišljanja sedel v avto v najhujšem trenutku svetovne krize zaradi koronavirusa, v najhujšem trenutku Levskega. Prišel, res je bilo in kvaliteta in vse skupaj je bilo dosti, dosti na slabšem nivoju, kakor v prvem. Mesta 8-7, ne vem, iz cone dejansko smo izlezali ven, da ne bi bilo kritično in smo naredili zopet en dober rezultat, se pravi v obeh primerih, ki sem prišel in ki sem šel, sem pustil klub v boljšem položaju, kakor takrat, ki sem ga sprejel. Potem se je pač zgodila ta zgodba za to korono in potem pač enostavno ni bilo nobene druge rešitve, kakor da jaz za nekaj časa se umaknem iz nogometa, tako da to je to. Vmes je bila stisnjena je bil še kvalifikacijski cikel z Latvijo. Latvija je bila verjetno tudi neka svoje vrstna izkušnja, čeprav ste državo od tam že poznali. Je v tistem vmesnem obdobju med vodenjem Rige in latvijske reprezentance latvijski nogomet naredil korak naprej, kot bi si ga morda želeli kot selektor te države? Jaz sem v prvem svojem mandatu v latvijskem nogometu bil trener Rige. Takrat so me poklicali, če jih lahko, to so včasih predsedniki imajo čisto enostavno in, ali pa direktor čisto enostavno logiko, ali lahko ti nas pripelješ do Evrope. To noben ne more garantirati. Garantirati. Rekel, lahko pridem, pa se potrudimo, kar se na koncu izkazalo. Se pravi, prvič v zgodovini te novejše Rige, ker ta Riga je zdaj pod novim lastništvom. Pod novim lastništvom, prej je bil pa to Skonto. Uh-huh. Skonto je imel neke rezultate, ampak Riga kot Riga, to je bil prvič zgodovinski vstop v Evropo. Takrat sem treniral igralca Kasparsa Gorkša, ki je imel eno zelo dobro kariero nogometno. Igral za Aston Villa, za Reading, za še za en angliški klub, Queen's Park Rangers. Uh-huh. In je postal predsednik nogometne zveze. In iz tega sodelovanja me poklical in povabil, da k sodelovanju v reprezentanci. Jaz sem vedel, kakšna je skupina, za Latvijo izjemno težka, Slovenija je bila tudi noter. In sem odkrito povedal in za tega je bila podpisana 3-letna pogodba, do prvem letu je vsaka točka Triglav. Makedonija, Slovenija, Izrael, Poljska. Uh-huh. Se pravi, težka skupina. Oni pred tem so se mučili v smislu San Marino, znal so tudi zgubiti od Andore. Tako da vedel sem, kam prihajam. Probil sem neke nove igralce upeljati v tistem letu in začetki so bili normalno težki. In potem se je pa ta zgodba lepo peljala naprej. Vsakeč je bilo boljše in boljše. Boljši in bolj smo igrali, neki novi fanti so prišli, sem imel v samem igralskem kadru okrog 15 igralcev mlajših v 24 let, kar je za reprezentanco izjemno mlada za reprezentanca, ki zdaj vsi več ali manj igrajo, najdu se neka nova imena, ponudil in priložnost in potem v tem umestnem času so oni na zvezi se odločili za spremembo na predsedniškem mestu, spremembo na tudi na generalna sekretarja in potem posledično sem bil jaz pač na tem vozu, ker sem del njihovih programov, pač sem po koncu kvalifikacij, ne glede na to, da se je začelo res dobro igrati in se je igralo dobro, na koncu se je zmagala tudi Avstrija, enostavno moral tudi tam jeti. Sedaj še čakate na nov angažma daleč od tega, da bi rekli zadnjo, ampak sedaj, ko recimo pogledate nazaj, obstaja morda trenutek oziroma stvar, ki si jo sami sebi morda očitate, da niste naredili ali pa da ste naredili? Ja, mogoče v dveh primerih. Ko sem bil selektor reprezentance, sem bil preveč tih in postavil svoj hrbet za stvari, ki absolutno niso bile moje, oziroma sem postavil hrbet tudi za ljudi in za situacije. Prevzel sem vse na sebe, to ni bilo prav, treba bi biti malce bolj direkten
In konkreten, tako sem pa mislil, da se bo samo od sebe nekako zrihtal, pa se ni. Druga zadeva pa, če zdaj z tega nekega profesionalnega vidika gleda, mogoče po zvezdi, ki je res odmeven rezultat, da sem se odločil, da grem v Valiers, ker nisem mogel pač narediti, nač mogel se bi malo bolj pozanimati, kaj in kako, pa koliko je sposobnost, oziroma mogoče bi lahko malo počakal, pa v tistem momentu, ko je bilo vse tako vroče, mogoče še kakšen mesec, dva ali pa tudi pol leta, da se dobi kakšen boljši rezultat, ki bi lahko spet naredil en odmeven rezultat. Obstaja igralec, ki ste ga imeli možnost trenirati oziroma bi dobili možnost, če bi ga pripeljali v klub, pa ga niste in bi si ga želeli? Ja, na Kitajskem Hakim Ziyech. Takrat je bil on še ne toliko. In je bilo govora na Kitajskem, da se ga pripele, pa potem se to enostavno ni zgodilo, tako od nekih večjih imen. Veste, katerega igralca ste navedeli na največ tekmah? Če podatki Transfermarkta držijo? Sigurno, kakšen iz Domžal najbrž. Ne vem, mogoče Ljubljankič. Tako, Zlatan Ljubljankič, ja. Več kot 150 tekem. Ja. Pomerili ste se tudi proti številnim velikim trenerjem. Proti kom, recimo, ste čutili največ spoštovanja, ko ste mu stegli v roko? Pa veliko je trenerjev. Pomeril sem se s Trapatonijem, preomenjeni trenerji, vsi na Kitajskem. Sodeloval sem tudi, ne samo, da sem se pomeril, sodeloval sem za trenerji, kot so Rajkard, bil pri njih v pisarnah, pogovarjal sem se o filozofijah, sodeloval sem tudi na treningih Mourinha. Spravo, vsak ima neko svojo težo. Eni so malo bolj kako bi rekel, dostopni in odkrijejo veliko tega. Lahko pobrnem zgodbo, pa lahko povem, nad katerim sem bil pa rečemo neprijetno presenečen. Tudi to. Danny Blind v Ajaxu. Oče. Tako, ja. Tako, oče, on je bil takrat trener Ajaxa. Mogoče ni imel dan, ampak njegov nastop je bil res ne vem, neprijazen, milo rečeno. Če vas postavim pred izziv še eno izmed zadnjih vprašanj, da se stavite najboljšo enajsterico, ki ste jo vodili, kako bi izgledala? Vratar? To je res. Vi vrabili preveč to, časa, mislim, za razmislek. Lahko, pa ne vem, lahko, mogoče bom na kakšni poziciji povedal 2-3. Ni težave. Sigurnost vratarja, Samir Handanović, Jan Oblak, tlele, nimam. Dobro, pričakovano. Nimam sploh kakšne velike dileme, čeprav je tudi v Zvezdi po nekih drugih kriterijih Bajković bil en specifičen specifičen vratar v nekih drugih pogledih, ne samo ampak Jan Oblak in Samir Handanović. Sedaj ste starejši kot normalno, kot kadar ste začeli trenersko kariero. Pri igralcih gre ponavadi tako, da starejši kot so, bližje k domu iščejo opcije oziroma se povsem vrnejo domov. Kako je s trenerji? Bi tudi sedaj sami raje videli naslednje trenersko delo, funkcijo bližje domu ali ste še vedno odprti za tujino? Prvič, jaz sem v trenutno najboljših trenerskih letih. Jaz sem imel to srečo, da sem zelo zgodaj začel, da so mi zelo zgodaj začele dogajati velike stvari. Tako da sem v nekih najbolj zrelih trenerskih letih. Jaz sem imel željo, da se vrnem, oziroma sem tukaj in sem imel željo, da se mogoče to zgodi že zdaj. Očitno neke stvari tukaj ne funkcionirajo tako, kot sem si jaz predstavljal oziroma mislil, ali pa tako, kot sem jih zapustil pred 15 leti, da pridemo do tega, da sem mogoče še vedno neatraktiven za povratek. Tako da gledam zdaj za ven, seveda se pa puščam možnost tudi, da se tukaj kaj zgodi. Normalno, rad bi bil tudi tukaj iz privatnih razlogov. Pa ne nazadnje tudi ta jezik barijera, prisotnost, kratka potovanja, bližina tekem, vse to, vremenski pogoj,
včasih več od teh, tako kar kakšne druge stvari. In še za konec verjamem, da niti sami verjetno ne veste oziroma kdaj bi lahko pričakovali, ampak nogomet, predvsem slovenski nogomet, potrebuje, vsaj po mojem mnenju, aktivnega, trenersko aktivnega Slaviša Stojanovića. Kdaj bi lahko pričakovali vrnitev? Me veseli, da tako razmišljate res in sem prav vesel zaradi teh vaših besed, kar se mene tiče jutri. Se pravi, ste pripravljeni, če zazvoni telefon? Točno tako. Dobro. Hvala, ker ste si vzeli čas, vam pa, dragi poslušalci, da ste si vzeli čas za poslušanje te epizode podcasta. Hvala tudi vam.